lep pozdrav vsi skupaj. Moje ime je imeno Biotehniške fakultete Univerze v Ljubljani. Zdaj, raziskovalna sfera, sploh naša fakulteta, že vrsto let zelo tesno sodeluje z Lovsko zvezo Slovenije pri različnih aktivnostih spremljanja nekaterih zavarovanih vrst v naravi, in tudi varstvenih ukrepih. Zdaj, če omenim, mogoče leta 2007 smo sodelovali z Lovsko zvezo prvič natančno ocenili številčnost medvedov v Sloveniji. Takrat so več kot 70% vsega terenskega dela opravili slovenski lovci. Med leti 2010 in 2013 smo ocenili številčnost volkov in dinamiko populacije volkov pri nas, kjer so tudi bili neprecenljivi slovenski lovci. In se zdaj, v tem trenutku pa se Lovska zveza vključuje kot ključen partner v dva naša projekta. Eno je ocenjevanje številčnost medvedov v Sloveniji na Hrvaškem v okviru projekta Live Dinar Bear. Drugo pa je nacionalni projekt ocenjevanja številčnosti volkov v Sloveniji smet, oziroma trajnega genetskega monitoringa volkov. Zdaj, trenutno največji tak projekt, v katerem sodelujemo, je štetje medvedov oziroma ocena številčnosti medvedov v Sloveniji na Hrvaškem. Vse skupaj se dogaja v okviru večjega mednarodnega projekta Live Dinar Bear, v katerem sodeluje ob Sloveniji še Hrvaška, Avstrija in Italija. In poskušamo pri upravljanju in spremljanju populacije medveda preseči državne meje, pomeni, da se nehamo ukvarjati s temi živalmi znotraj enih umetnih meja, ki smo jih postavili ljudje, in da premaknemo in razumevanje teh živalskih vrst in teh populacij in njihovo varovanje in upravljanje na čim bližje ravni populacij, in neki smiselni ravni v naravi. V okviru tega projekta se slovenski lovci zbirajo neinvazivne genetske vzorce medvedov. Sodeluje neposredno prijavljeni v sistemu je več kot 1000 lovcev, ki v tem trenutku po terenu pobirajo medvedje iztrebke, s katerih individualno prepoznamo medvede z genetskimi metodami in s pomočjo česar bomo ocenili zelo natančno številčnost medvedov pri nas in na Hrvaškem.